Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Zadnje čase se veliko govori o denarju, o financah, o trgu plemenitih kovin. Vendar je vprašanje, ali vi tem informacijam verjamete. Zato sem jaz danes povabila v svoje goste strokovnjaka iz področja financ, trga plemenitih kovin, ki bo povedal nekoliko več o priložnostih in seveda o tveganjih. Lepo pozdravljam, Petra. Lepo pozdravljeni. Petr Žujo, kako ste? Zelo v redu, hvala. Zelo v redu. Prihajate iz podjetja Elementum, pa dejva za začetek malo več informacij o samem podjetju, o strokovnjakih in tako naprej. Ja, podjetje Elementum je specialist za naložbe v fizične plemenite kovine. In sicer že od leta 2006 se ukvarjamo z naložbami v zlato in srebro. Kajti vemo, da leta 2006 so se že začeli nastavki finančne krize, ki je dejansko izbruhnila potem 2008 in traja in še vedno traja. Ne? Uh-huh. Mogoče zdaj v zadnjem času, da smo v Sloveniji tudi začutili malo lajšanje, da je gospodarstvo zopet zagnalo svoje kolesja, da se nezaposleno zmanjšuje, da se produktivnost, proizvodnja povečuje, da je proračun bolj izravnan. Tako da super, vendar je pa potrebno vedeti, da je lahko, tako kot leta 2006, konjunktura čas, ki lahko tudi zavede. Ne? In zato je pomembno pogledati različne segmente, kaj se dogaja v svetu, tako na svetovni ravni, kot slovenski ravni, kot tudi še manjši mikroravni. In kaj bi dejali, kdaj je bil recimo ključni moment za neke spremembe na vzgor ali navzdol v Sloveniji, ne vem katerega leta? Govoriva to za naložbe ali govoriva to za splošno? Mislim, da vedno je treba biti pozoren, kaj se dogaja, v Sloveniji, v svetu. Zato gotovo ste že slišali Židje, da imajo neko tako zelo preprosto strategijo vlaganja, ki je primerna za vsak čas. In dejansko je ta strategija funkcionira že stoletja. Ne? In oni so rekli, vedno je treba premoženje razpršiti in to na tri dele. Eno je nepremičnine, druge so banke in pa plemenite kovine. In vemo, da Slovenci imamo zelo, zelo dober razpršeno premoženje v nepremičnine. Po enih podatkih skoraj 80% celotnega premoženja je v lastnih nepremičninah. Potem tudi banke so, zelo tradicionalna naložba. Pri plemenitih kovinah pa dejansko mi zelo dolge tradicije, kakor jo ima Švica, Nemčija, Avstrija, nismo imeli. Ne? Tako da v principu šele dobrih 10 let se v Sloveniji spoznavamo z naložbami v plemenite kovine, za njenimi tveganji in tudi priložnostmi. In ravno zaradi tega je naša prva naloga, da vsakega posebej lahko ozavestimo in damo informacijo, kako pristopiti k vlaganju v plemenite kovine. Naprimer, veliko ljudi je mnenja, joj, če pa hočem jaz vlagati v plemenite kovine, moram imeti pa ogromno denarja. Ne? In tudi prvi članek leta 2007, ki je šel v financah, je bil na temo lastnik plemenitih kovin lahko postanete že za nekaj 100 evri. Morate pa paziti na to, da tudi plemenitih kovin ne preplačate, morate se pozanimati, kaki so stroški, kako je z odkupom, kako je z nakupom. Ni vse zlato, kar se sveti, zakaj obstaja standard good delivery, kako je z obdavčitvijo, kako je, če kupuješ kot fizična oseba, kako je, če kupuješ kot pravna oseba. Skratka, moramo narediti domačo nalogo pri vsaki naložbi, v katero se spuščamo, tudi pri plemenitih kovinah. Peter, zanima me, kdaj je vas začelo zanimati to tržišče za plemenite kovine? Od nekdaj, od malih nog ali to potem tekom odraščanja? Jaz lahko rečem, da to, kar počnem, res počnem z užitkom. Ne? Že skozi srednjo šolo, fakulteto, sem se vedno želel delati z financami, tako da me je leta 2003 dejansko pot zanesla najprej na tržišče ali pa na sektor vzajemnih skladov, potem sektor zavarovalništva in potem skozi leto 2005-2006
Ko smo prebirali informacije, predvsem iz tujine, ne, v Sloveniji, smo videli, kam se obrača vsa zgodba. Ne. In kot zaščita oziroma hranilec vrednosti v časih finančnih kriz so se vedno odrezale najbolje plemenite kovine. Tako da iz tega naslova me je absolutno začelo zanimati plemenite kovine, predvsem zlato, ko sem pa spoznal potem same prednosti ali pa lastnosti srebra, pa absolutno še bolj srebro. In zaradi vseh teh informacij in zanimanja, ne, vem, da je v letu 2008 oziroma 2009 prišla tudi neka nagrada za vas, je tako? Ja, res je. Smo lahko, rečem, kar uspešno štartali na tem področju in dejansko sploh nisem pričakoval, ampak postal sem celo najmlajši menedžer dvakrat zapored med slovenskimi top 300 oziroma top 500 podjetij. Tako da to je res za mene ena taka velika čast, celo premalkrat pravijo se pohvalimo z dosežki. In res, ko sem bil še na fakulteti, ko gledaš po medijih, pa reč, wow, kva so dobri, uspešni, mladi, ne. In dejansko se je to tudi meni zgodilo. Lahko pa rečem, da sem imel vedno tudi priložnost povezvati, se pravi, staro generacijo, mlajšo generacijo in pa izkušnje ene in druge. Ne. In verjamem še vedno, da je ta naveza najboljša, daleč najboljša. Ne. In se pravim, pač en zelo lep pregovor je, sam lahko prideš hitreje, v skupini pa lahko prideš dlje. In to tudi funkcionira. Se tega tudi držite potem znotraj podjetja z vašim timom? Vedno skušamo, kdaj ne uspe, kdaj pa uspe. Sabo ste prinesli tudi, jaz bi rekla, kar tako nekaj zanimivih izdelkov, ki jih ponavadi res vidimo samo na televiziji ali pa v kakšnih časopisih. Kakšna je vrednost recimo danes tukaj na najini mizi? Ja, mogoče, da malo povem, kaj sploh je na mizi, ne. Dejansko so v tem kovčku so zlate naložbene palice v avtentični obliki in sicer od 10 gramov do 1 kilograma. To so naložbene palice kovnice Umicore. Res je, da tukaj pred nama niso prave zlate palice, ampak tako imenovani atrapeji po angliško. Ampak, če bi seštel samo vrednost v tem kovčku, če bi bilo to pravo zlato čistine 999, bi se to gibalo okrog 100 tisoč evrov. Dobre. Ne? In ravno zaradi tega imajo plemenite kovine ta čar, se pravi, na majhna količina ima veliko vrednost. Ne? Na drugi strani srebrna palica, ki je tudi tukaj predstavljena, to je palica mase 5 kilogramov, kjer je sedaj trenutna ocenjena vrednost nekje dobrih 3000 evrov za vključenim DDV-jem. In pa srebrnik, ki sem ga prinesel, to je pa srebrnik, ki smo ga izdelali v oktobru, in sicer omejeno serijo, 1800 kosov, ker smatramo, da Slovenci se moramo izpostaviti, moramo povedati, v čem smo posebni in to je recimo eden izmed izdelkov, kajti Slovenija je edina država, ki ima ljubezen v svojem imenu, to smo upodobili na drugi strani srebrnika in pa slovenska himna je tudi unikatna med vsemi na svetu, ki govori o miru med narodi, tako da to je ena kombinacija, ki je edinstvena na svetu in eden izmed argumentov ali pa razlogov, zakaj se pokazati navzven, kajti če sami vemo, zakaj smo, potem lahko lažje povemo tudi drugim. Ne? To tako, se strinjam. Prej na začetku sem omenila, ne, da imamo kar nekaj informacij glede denarja, glede različnih tržišč, glede vlaganja, glede plemenitih kovin. Ampak se mi zdi, da vedno več ljudi pa ima na drugi strani težave z denarjem, z vlaganji. Zakaj je temu tako? Mogoče premalo informacij, premalo znanja, premalo izobraževanja v preteklosti? Mislim, da je vse, kar ste našteli, res. Ne? Ampak pomembno se je zavedati eno, ne? Da je vsak odgovoren vsak za sebe, da je vedno pomembno, da vsak prej preveri, preden se odloča za neko naložbo
kakšna je ta naložba, a je varna, za koliko časa se odloča za to naložbo, ker vemo, da predvsem v Sloveniji je en tak, bom rekel, sindrom, verjetno tudi v tujini, ko se zelo hitro odločimo za nekaj in kupimo in potem tudi zelo hitro ugotovimo, da to ni bilo najboljše. Ne? Tako da ravno zaradi tega pri naložbah v plemenite kovine mi vedno priporočamo, da se pred nakupom pogovorimo. Ne? Da v bistvu ugotovimo tudi, ker naše priporočilo ni kratkoročno vlaganje v plemenite kovine, ampak srednje do dolgoročno. Se pravi, če kupujete zlato, srebro, ga kupujte za 3 leta pri zlatu ali več, pri srebru 5 let ali več, ker tudi zlato in srebro ne rasteta vedno navzgor, ampak imate tudi nihaje. Ne? In vedno želimo pri stranki opredeliti cilj, sploh zakaj želi varčevati splošno in pa zakaj ravno v plemenitih kovinah in pa njihova pričakovanja, kajti zdaj vemo, vsi bi radi zaslužili čez noč, kriptovalute so nam tudi dale neko tako upanje, fenomenalni donosi ali pa bom rekel ekstremno visoki donosi preko 1000% v enem letu. Ja, ampak to je sreča, ne? Mi moramo, bom rekel, resnično narediti načrt ulaganja, načrt, kako prije do cilja in potem to prilagajati. Ne? Naše stranke niso špekulantje, so investitori, ki investirajo v podcenjen trg. Se pravi, tako kot sem rekel na začetku, z strategijo razpršitve premoženja in pa z investiranjem dobičkov iz prejšnjega segmenta v drug sektor oziroma dodatnim investiranjem v recimo zdaj zelo podcenjen sektor plemenitih kovin. Torej, pol ni temu tako, da moraš imeti ogromno denarja, da lahko vlagaš v trg. Res je. Vi lahko kupujete plemenite kovine že od 20 evrov naprej. Ne? Lahko kupite srebrnik, lahko kupite, ne vem, enogramsko zlato palčko. Mi smo v podjetju Elementum razvili tudi dva varčevalna produkta, kjer se lahko odločite, pa rečete, želim 50, 100, 200, 300 evrov mesečno varčevati preko trajnika v plemenitih kovinah. Ne? Tukaj niste zavezani, da vi morate varčevati 10 let, 20 let, kakor pri mogoče kakšnih drugih produktih. Vaš denar je tukaj popolnoma likviden in fleksibilen. Vi lahko kadarkoli odprodate plemenite kovine. Ne? Kajti, če ne bi mogli odprodati plemenite kovine, potem pomeni, da nekaj tukaj ne štima. Ne? Pomembno je pa vedeti, ne? Kakor sem že prej rekel, zakaj varčujete, in ker tudi cene pri zlatu in srebru nihate, kako na pravilen način oziroma s kakšno strategijo pravilno vlagati v plemenite kovine, da boste maksimirali svoj donos. Peter, midva greva sedaj na kratke oglase, potem bova pa našim gledalkam in gledalcem zaupala, kam je boljše vlagati, ali sedaj v srebro ali v zlato. Se strinješ? Valja. Kratki oglasi. Zlato vodilo podjetja Elementum je informirati širšo javnost o možnostih zaščite in optimizacije premoženja z naložbami v plemenite kovine. Pogled v prave vrednote za varnejšo prihodnost posameznika. Peter, tako kot sva obljubila pred oglasi, zaupajte nam, kaj je ta trenutek najboljše? Kupovati zlato, tele palice tukaj, ali bolje vlagati v srebro? Ja, dobro vprašanje. Pa se bom jaz mogoče malo obrnil na zgodovino. Bi vas vprašal, a veste, kako so Benečani ustvarili svoje blazno bogatstvo v zgodovini? Nekaj sem slišala, ampak Peter, vi ste strokovnjak, pa nam zaupajte vse informacije. Ja, večina strank, ki jih vprašam to vprašanje, pravi, ne vem, s trgovino verjetno, ne? Ja, res je, s trgovino, ampak s čim, ne? Odgovor, vem, da so trgovali za vzhodom, verjetno s kakšno svilo, za čimbami, ne? Ja, to je deloma res, ampak v največji meri so si pa bogatstvo ustvarili na način, da so ugotovili, da je sorazmerje med zlatom in srebrom v Evropi
drugačno, kot je sorazmerje v Aziji oziroma na Kitajskem. Ne? In oni so v Evropi kupovali srebro, ga vozili v Azijo, zamenjali, se pravi prodali, kupili zlato in pa začimbe in svilo in vozili nazaj v Evropo, ne? Ker so zopet prodali zlato, kupili srebro in to delali praktično brez rizika. Ravno zato ima recimo Italija ekstremno velike zlate rezerve. Ne? Na drugi strani drugo ljudstvo, ki je posnemalo to strategijo, so bili Portugalci. Oni so pa iznajdli plovno pot do Kitajske in oni so to naredili še v večji meri in tudi Portugalci imajo zelo velike zlate rezerve. Ne? In ko smo mi delali malo analizo, kakšen je trg srebra in zlata oziroma kaj bolje vlagati v zlato ali v srebro, smo ugotovili par zanimivih dejstev. Ne? Prvo dejstvo je, da se danes nakoplje v tonah na leto samo 8,5-krat več srebra. Cena srebro je pa trenutno kar 75-krat nižja. Se pravi, nam to pove, da je danes srebro ekstremno, ekstremno poceni. Na drugi strani je srebro v primerjavi z zlatom, zlato je recimo temu monetarna kovina, ki se kopiči, na drugi strani je srebro industrijska kovina, ki pa se ne kopiči, ampak se porablja. Ne? Tako da v principu, glede na to, da prihajamo oziroma smo v fazi elektroindustrije ali pa revolucije, skratka v elektroniki, tudi zdaj revolucija je v avtomobilski industriji, ne? Se srebro dejansko uporablja v vseh porah te elektroindustrije. In dejansko od vsega nakopanega srebra gre več kot 80% v industrijo. Ne? Zelo zanimiv podatek. Ja, kajti srebro ima določene izjemne lastnosti. Eno je, da ima največjo toplotno prevodnost, drugo je, da ima največjo elektroprevodnost, največji svetlobno odboj. Je edini katalizator, ki, bom povedal po domač, iz nafte pomaga narediti plastiko. Ne? Živimo tudi v dobi plastike, žal. Uporabljamo ga v medicini tudi zelo velik, ker je antibakterijsko. Tako da v bistvu možnosti uporabe je vsak dan več in več. In tudi bom rekel, povpraševanje strani industrije večje in večje. Ne? In z tega stališča, glede na to, kako je podcenjeno, glede na to, široko vrsto uporabe, ne? Smatramo, da je v tem trenutku srebro ono pravo zlato za nakup. In s tem namenom ste, predvidevam, naredili tudi srebrnik ljubezni in miru. Ja, res je. Odločili smo se, ali bi naredili srebrnik ali bi naredili zlatnik. Uh-huh. In ravno zaradi samega, bom rekel, poudarka na srebru, prvič, ker je tako velik potencial v srebru, glede na zlato, potem tudi glede dostopnosti, smo se odločili za srebrnik. Mislim, da je to prava poteza in eno, da je to lepo darilo, uh-huh. Drugo, da ohranja vrednost, ne samo to, verjamem, da jo bo tudi še zelo povečal. Ne? Tudi jaz verjamem. Poleg tega, da je to lepo darilo, recimo v prihajajočem veselem decembru, ima tudi nek humanitarni pomen. Ja, res je. Za samo to serijo, ki je omejena, smo se dogovorili z Rotary klubom v Kranju, da bo šlo pol evra od vsakega kupljenega srebrnika za dobrodelno noto. In sicer Rotary klub Kranj vsako leto pelje, mislim, da okrog 10 do 15 otrok na morje, se pravi z družin, ki si tega ne morejo privoščiti, se aktivno z njimi ukvarja, skratka, da dejansko jim dajo možnost doživeti za to, kar drugače ne bi. Ne? In se mi zdi, da je fajn, da tudi pri takih stvarih lahko pomagamo, ker vemo mal pa mal, kamen na kamen palača, ne? Pravijo zrno na zrno pogača, tako da tudi to je bil namen. Zelo lepo. Dajva še pogledati malo Slovenijo in Slovence. Zelo me zanima podatek, vlagajo več v zlato ali več v srebro, ali je to čist neraziskano področje še ta trenutek? Ne, lahko rečemo, da se Slovenci podobno kot Avstrijci, podobno kot Nemci, Švicari, v večini še vedno odločajo za zlato. Uh-huh. Ne? Zelo preprosto, ker pač zlato je manjše, zlato nima davka na dodano vrednost v primerjavi s srebrom. Ne?
In pa tudi zaradi tega, ker v bistvu od srebra informacije niti nimajo toliko velik. Ne? Se pravi, če ti nekaj ne veš, se ne moreš drugače odločati. Ne? Tako da v bistvu smo mi opazili zdaj en drug trend, ki v tujini niti ni toliko prisoten, ker ti mi imamo v bistvu zelo dobre informacije od srebra, imamo fantastične produkte, možnosti vlaganja v srebro, lahko rečemo unikaten produkt v Evropi. In zaradi tega v principu za vsakim stranko, skupino, ko razlagamo ali zlato ali srebro, vidimo, da je dejansko v tem trenutku bolje investirati v srebro, zato da bomo imeli kasneje več zlata. Ne? A je pol ta, ta informacija, da kupuješ kaj na najnižji točki in potem nekako zamenjaš oziroma prodaš in kupiš kaj na najvišji točki? Ja, tukaj, deluje ta... Tukaj, ja, ne pri cenah, ampak tukaj moramo govoriti pri sorazmerju. Tako. Ne? Tukaj je ena taka zelo preprosta, bom rekel, zelo preprosta točka ali pa številka, ki zdaj ne bom zaupal, ne? Morda v kakšni drugi priložnosti, kjer je na določeno točko bolje kupovati srebro, pa določeno točko bolje kupovati zlato. Ne? In če na ta način upoštevaš sama nihanja, lahko brez dodatnih investicij prideš do večje količine zlata oziroma srebra. Tako da zelo zanimiva strategija, to lahko rečem, je naša konkurenčna prednost, informacija in spremljanje, tako da vsak, ki ga to zanima, vabljen na individualni pogovor, kjer se bomo pogovorili o željah in ciljih in pa strategiji vlaganja v plemenite kovine. Tako da. Strategija, ne, jo prilagodite, predvidevam vsakemu posamezniku, ko pride k vama, ne, ne vem, na osnovi tega, zakaj, kaj si on v prihodnosti želi, je tako? Seveda, bom rekel, tukaj je zelo težko posplošeno reči, to je pa zdaj najbolj za tebe, to je to, ali pa za vse enak, ne. Je treba se vedno pogovoriti z stranko glede pričakovanj, ciljev, stopnje sprejemanja rizika. Tako da dejansko je to zelo težko nekako pavšalno povedati. Lahko povemo pavšalno o zlatu, o velikosti trga, o srebru, tudi o produktih, ampak strategijo je pa treba določati individualno. Ravno zaradi tega, da se ne bomo srečevali z kakšnimi, bom rekel, ekscesije na trgu. Ne? Midva ne bova napovedala prihodnosti, ampak bom jaz prebrala en stavek, ker se bliža v koncu. Ni pomembno, da znate napovedati bodočnost. Je pa pomembno, da ste na njo pripravljeni. Pripravimo se na najslabše in upajmo na najboljše. A je tako? Tako je. In še kakšen komentar za zaključek? In bom rekel, glavni motiv vlaganja v plemenite kovine naj bo zaščita, ne? Ne pa donos. In verjamem, da v tem času, ki prihaja, je pomembno imeti dobro postavljene temelje in v finančnem svetu že več kot 6000 let je ta dober temelj zlato in srebro. To pomeni, da vedno bodimo pripravljeni najslabše in upamo na najboljše, je tako, Peter? Res je. Jaz verjamem, da sva danes tekom najine oddaje zaupala kar nekaj pomembnih in zanimivih informacij, povedala nekaj o tveganjih in seveda tudi o priložnostih na trgu plemenitih kovin. Meni se zdi zanimivo, ne, da imamo kar neko lepo vrednost tukaj v studiu. Veva, da bova še sodelovala, da bojo naše gledalke in gledalci še dobili informacije vezano na denar na trg plemenitih kovin. Mogoče napoveva, kaj bova v naslednji oddaji? Ja, jaz mislim, da zelo zanimivo bi bilo, da se majčkan bolj poglobiva v sam trg srebra, ki je danes ekstremno podcenjen in zelo zanimiv iz naložbenega vidika, da bom rekel odstreva določene zanimive in koristne informacije, konkretnejše tudi gledalce. Ne? Peter, hvala za danes. Hvala vam za povabilo. Dragi gledalke in gledalci, verjamem, da ste uživali danes ob vseh informacijah z gostom Petrom. In jaz vam želim en lep večer in se seveda vidimo kmalu.